Dobrodošli, dobrodošli. Prvo bi raz vam u bistvu, ne bom naći neki hype, ne bom koga vi veste pa ću da je sredna hype kao video vamo tamo. Ne bom tega delu jer stvar je resna i pač nimamo časa da se s tem spog zajbavamo. Ko reku svi veste da pač kakšen sam. Uglavnom, a tuki piše v bosanskim jeziku, srbo-hrvaškom, kukor koli se vam prevedu, kaj se dogaja. Uglavnom, še prej bi pa na prosu vse youtuberi, vse streamerje, bilo kdo, ne rabite biti najveći u Sloveniji, ne rabite biti, tu će maš 50 subscriberi, lej, nima veze. Daj pržgimo stream za to, za to žensko, pržgimo za to punco i da se zbere denar. Ne moramo tog zbrat, kukar je cena, kukar je, kukar su stroški veliki, on tko reku, definitivno mi to ne bomo mogli zbrat, jer bomo vam povedu pol kaj za kuk je. Ampak, žalosno je da da človek ne more dobiti pomoči v, v svoji državi, v bistvu v Sloveniji, ker plačuje davek, ker plačuje zdravstvo, ker še dela v Sloveniji, ker se šola v Sloveniji i da ne, ne sem ta ženska, bilo kdo ne more dobiti pomoči. Znači, vzel vam povedu kašno, zakaj se gre. Uglavnom, punca je stara 22 let i ime je Melisa. On, nje su otkrili raka na desni nogi, ker zaradi tega bi oni izradi te, ker je za Slovence je očitno zgleda ta operacija brez veze, i oni bi raj amputirali, u bistvu odrezali po noge, kogar pa se potrudili na operacijah da, ne, da neki naredijo. Kar oni se veda noćo, oni bi radi da pač punca, pač ma nogo, da obdrži nogo, če prosto čudan sliš, obdrži nogo i da se ne reže. I to je, i to je samo možnost v tujini, kjer stroški iznašaju 40.000 €. 40.000 € stroški iznašaju. Uglavnom, Klele še piše da lahko predamo osebno njim, če se pa ne moramo ujeti ali pa bilo kako, da se, da se, do, da se dogovorimo, na, da se jim nakaže na račun. Uglavnom, jaz vam bom povedal tako. Jaz bom naredil ta livestream, upam, ne pričakujem, pač iskreno povem, ne pričakujem od vas denar. Ker noben ni rekel, da vi to morate, noben ni rekel, da ste vi to dolžni, je pa lepo. Najslabšem primeru, mislim najslabšem primeru, tudi v najboljšem, ne samo najslabšem, če neč druzga, da šerate, da lajkate, zakaj lajkamo, tu se ful grdo sli zdaj, zakaj lajkamo. Ker YouTube je tako glupo narijen, da več, ka več, mislim, več ka lajko ka maš, več lajko ka maš, boš pršil recommended, i kad mi pridemo z dobrodelnim streamom v recommended, bi bilo ekstra več ljudi prevleč, to pomeni več ljudi, več narja, hitrej se lo pomaga, u bistvu več se lo pomaga te u sebi. Ta denar, kukorkol bomo zbrali, jaz pričakujem, mislim pričakujem, ne pričakujem nič, ampak mislim da moj kanal, z vami seveda, u bistvu naš kanal, lahko zbere 500 €. V 4 urah lahko mi zberemo 500 € definitivno. Zdaj je problem, oni predvidevam da oni nimajo PayPala. Jaz bom prvo izbom njih kontakteru da vidimo kar se tiče PayPala. Zdaj če bo oni rekli da nimajo PayPala, bom jaz nekako drugač na redu. I prosil bi vas za zaupanje veliko, ker to kar vas bom zdaj prosil, to je pač to so to je denar u vprašanju. Ampak če vi znate meni donirati 100 € v roku 1,5 ure za brez veze, zato kaj skle sedim pa gledam, pa igram igrce, da lahko donirate 100 €, to pa bi vas tudi prosil da lahko donirate 500 € za dobro delo, za pomoć u sebi. Ni rečen, velika je akcija zdaj u Sloveniji, definitivno, jaz verujem to da je ful velika akcija. Mi bomo del te ene akcije, mi bomo u bistvu, kako bi rekao, negli potih. Pač oni bojo prenašali denar ali pa nakazovali tako, jaz pa hočem, jaz bom tudi svoj del nakazal, definitivno, ne, ne bom samo od vas pobral. In jaz hočem, da smo mi pač, ko bi rekel, ekipa, da tukaj stopimo skupaj, ker danes je ona, jutri si lahko ti, prijatelj moj, a pa prijateljca moja, nima veze. I jaz tegom temu ne želim niti najhujšemu sovražniku, tako da predvidevam da vi tudi ne, a ne, ker pač, ja. Uglavnom,
kar se tiče denarja, če mi izberemo, na primer, kar nekaj govorim, 500 evrov, jaz bom naredil vlog, mislim vlog, posnel bomo se, dokazal, objavil bom na YouTube, da denar je poslan, da denar je poslan na ta račun. Samo nekaj sem še videl, v glavnem, samo nekaj sem hitro še videl. Predvidevam broj računa za donacije za Melisu, Adnan Meštrovac, predvidevam, da je to nekdo v sorodu, ali pa oči, ali pa bilo kako, pač ne bom zdaj govoril. Predvidevam, da je to njeno oči, kjer bi se nakazal denar njemu in bi oni pač s tem denarjem naprej razpolagali. Jaz od njih iskreno ne bom iskal dokaze, a je oni res porabili za to, ker res mislim, da v tem momentu ne moreš, ker staršem je težko pa sorodnika, ne moreš v tem to delati. Če bila ena druga organizacija, da bi, ne vem, zbirala za kaj drugega, bi mogoče zahteval dokazilo, da vidim, da je denar šel res tja, da vam tudi jaz pokažem. V tem primeru to ne bom delal, ker to je ful grdo, morate razumeti, to je ful grdo, upam, da se strinjate z mano. V glavnem, slike bojo kle, v glavnem. Prva slika, tukaj je histopatološki izvid, inštitucija za patologijo. Znači, samo, da jaz kle... talus, biopsija, fragmenti, tkiva, dolžina 5,5, 2,2 mm, ter 3 manj kot 1 mm, debeli manj kot 1 mm v celoti A1 in A2. V glavnem, pač ne mi zamjerite, ampak se ne spoznam na to, ne daj Bože, da bi se kdaj spoznal na to, ne želim nobenemu, ampak klele, imate dokaz. Tukaj, ja, imate dokaz, da se... Kopija je enaka originalu, znači to je kopija, original imajo oni, zdravniki, ali pa bilo kdo pač, ker se res ne spoznam na to, jaz sam vem, da bi bilo fajn, da mi zberemo denar. Druga stvar je pa tole. Oglavnom, tukaj, zdaj vam pokazal, mene se zdaj ne bo videl, nima veze, me to sploh ne zanima. Zbira se donacija za 22-letno punco Meliso Beganović, ki je zbolela za rakom kostni rak. Potrebno je 40.000 evrov za njeno operacijo. Kolikor sem rekel, mi to ne bomo zbrali. Pač mi na streamu, kot celotna Slovenija bo zbrala, verjamem. Ampak mi na streamu, mi lahko zberemo 500 evrov, še enkrat naprošam vse streamerje. Lej, halali une 2 ure, 3 streama, to pomeni, kaj pomeni halali, on kaj ne razume. Dejte si odvojiti čas za te 2-3 ure, ne bo šel denar ven, jebi ga, ne bo šel denar ven, bo šel za dobrodelni namen, šel bo za dobro delo, jaz mislim, da to več šteje, kakor pa, da vi zdaj date že 50 evrov. Vsi vejo, da jaz ne delam zaradi donacij, pač, ok, se ka pade donacija, jaz sem unov, ampak nima veze, ne bom sploh o sebi govoril. Tako da, ne vem, kada sploh rečem, žalostno je, kam smo prišli, žalostno, da Slovenija ne hoče pomagati, upam, da se bo Slovenija enkrat, ko bi rekel, pokazala, da lahko pomaga, ker to je res žalostno. Tako da še enkrat vas naprošam, prite na live, ne rabite donirati, prite stisnit like, dejte share. V bistvu, na tem, da ne bo, ej, sem še neki. Jaz ne delam dobrodelni stream ali pa humanitarni stream, kar isto. Zaradi subscriberjo. On kad to misel, prosim, lepo te prosim, zdaj prijem to, prijem na live, prosim, da mi ne prehajaš na live. Lej, takrat nočem negativne energije, takrat nočem, jaz spoh noč, v bistvu, moja fora je tem, da jaz za, v bistvu, da to ne delam za subscribe. In zdaj, če kdo to misel, jaz se upravičujem, na robe si mislil, jaz ne bom to delal za subscribe, jaz drugi delam dejansko za pomoč, ker jaz mislim, da YouTube je princip tega, narijen, da se tudi lahko pomaga drugim. To je moja logika. Tako da, reskirajte one 2-3 ure, namesto da bi vi vzeli denar, bomo donirali naprej. Na live streamu bo v opisu, bo bančna številka, kjer lahko vi tudi sami donirate, ne rabite vi meni da denar, lahko sami date gor. Vsekakor, ampak kar bom pa jaz dobil, bom jaz posredoval naprej, bom posnel video, jaz ga bom tudi objavil, da bo vse ono legit,
na Bog domislu da sam Jesu zeo denar, pa še je neke jedna stvar. Jest, mi svi vemo da YouTube uzema proviziju, ali pa Streamlabs, mislim Streamlabs uzema proviziju. To pomeni, jaz će dobim 1 euro donacije, jaz dobim 66 centova. To pomeni, če mi zberemo 500 euro, jaz ta denar, ka bom prenesu na njihov račun, jer neće ni donos džabe, i tako da tudi normalne, znači, će se leda da pridemo nekje na 550 euro, jaz bom tudi u svoj delaž, bom pršao čez 500 euro sigurno, jaz bom pokrivo uno razliko, bom tudi svoj delaž, tako da se donera, bo posneti in vse. Tako da, sorry, uzeo sam vam 10 minut časa, tako da prosim pogledajte si ta video, prosim delite ta video, a jaz vam pa še sporočim na Instagramu, gdaj točno bo live, tako da hvala kad ste se pogledali, ej pa se vidimo. Ćao.